Dobro jutro. Evo, danes je petek, tako da gremo v šolo. Za naprej bomo pa videli, no. Ne smem biti predolg, ker sem imel modi na avtobusu. Ajde. Zakaj zamuješ na avtobus? Bil sem točen. Patrik servisira našega sošolca Jana. Bravo, Patrik. Se ti vidi, da si naredil prvo pomoč? Se pozna, ne? Jep. Čakam, ko je danes dodol, ne bo bolelo. Še si mi zanima, gor ta papir. O ja, tu boš le seksi. Bo dobro? Sorry, kam postret? Evo, bolničar Patrik. Nisem bolni. Evo, tu je pa, tako zgleda končni, končni izdelek. Moje del, dej roko, dej roko. Čakaj, čakaj. Medicinski brat Patrik. Naš medicinski brat Patrik. Živjo. Trenutno sem na poti k Gregorno. Gre pa pozdraviti po Žunela, ko je bolj priden, ko mi dva je začel že delati. Tam dela pa tudi od Gregorna punca, tako da gremo tja na pijačo pa privirati te njihove natakarske sposobnosti tam pri Predjamskem gradu. O, evo. Zdaj me je Patrik pobral, me je ful... Kako se reče? Ne, kaj misliš. Me je fajn napodil. Me je podil, ja. Da se moram... Ful agresivno je bilo, ja. Ja, se ne vem, kaj hočem povedati, ampak... Da je bilo ful napadalno izrečeno, da gre na pijačo, ja. Ja, v glavnem, Patrik... Nisem imel ti nobene želje. Ja, Patrik je v glavnem ful napadalen. Ja. Tudi ja, zdaj pa gremo počasti, ja. Hajde. A zraven pa si lo še malo pred Jamski grad ogledamo. Si že bil kdaj tukaj? Ja. Ja. Še razmišljam. Evo, lega, kaj pridem. Si kaj pridem? O ja. Da bi ti vedel tako. Ja, bila sem malo lena, proti tebi noma. Ja, se sta. Da nuha. Pa pokaži, imam grad, leto. Pokaži, imam grad. Ja, evo grad. No, fanta, kaj boste spila? Jaz sem še naročil, ampak. Ja, ok, ledeni čaj ti. Ti si 18, vse lahko poveš na kamer. Veliko točeno, ne? Palačinke bo jedel, no? Kaj z marmelado, z nutella. Z orehi. Ne, z... Kako bi oceno, ne, da 10 to postrežba? Ja, strežba po moje je bila 10. 10? Ja. No, veš, da mesta pa ne zdi 10. Ni bila 10. Niti pozdravil nas ni. A ja, sem to pa res. Sam čakal je tukaj tle zaradi stav in nič. Ja, tu sva se pretvarjali, da sva tujca, pa tudi ni znal... Ne italijansko, ne angliško. Ne italijansko, ne angliško, ne nemško, vse te jezike, ko jih mi znamo. Ni dober na takar. Ja. No, jaz si vse hec. Pridem. Evo, zdaj pa lahko predstavimo še nekoga, se skrivam. Luka, kdo je to? To je ta Horvat. Ne rad. Soproga od Gregora in Luke. Ja, zdaj se skriva nekje malo šaj. Ampak ja, ona je sodelovka od našega poženela. Malo se skriva. Ampak... Skupi služo sta, ja. Sklada, ne? Ja. Je tukaj, že. Še prav neko posovitev nam je naredil. Ja. Si bil ti to? Ja, seveda, kdo pa. O, no, veš, hvala. Najlepša, hvala. Živjo. Danes je nedelja, 27. maj. To pomeni, da je v Kopru Cars & Coffee, torej zanimivi avti, Ferrari, Lamborghini, same take dobre zadevce in lepe. Najprej so bila zmenjena s poženelom, da greva, ampak je pozabil in pač šel delat, tako da bom zdaj šel sam, bova šla zato malo pogledat, pa boste videli, ko zgleda. Evo, zdaj sem prispel tukaj v Kopr. Tukaj za mano je tudi komotar minuta. Evo, ena za poženela. Porsche 918. Spider. Ena klasika. Rozdrejena.
moj in od Poženela najljubši avto na kupu. Geniš? Evo, na Karzen Coffee sem si pogledal vse avte, zdaj pa greva domov z avtom. Drugače pa event se mi je zdaj kar všeč, pač te dogodke si tako redko v Sloveniji, mislim, da je mogli biti večkrat. Je pa bilo kar dosti eksotičnih avtov, od Lamborghinijev do Ferrarijev, tudi McLareni. To je za tiste, ko sem všeč avti, no, za tiste, ko vam niso všeč, to zdaj malo manj. Zanimivo, ampak dajte potrpeti, še čist malo. Poženel upam, da ti je žal, da si šel delat namesto, da bi šel z mano sem.